zadnjem delu tekmovanja zmaga nad Škofjo Loko. Koliko vam to pomeni za naprej in kako ste zadovoljni za našo igro? Jaz mislim, da je ta zmaga danes mogoče tudi nek preobrat, da bojo fantje dobili samo zavest, ker največji problem, mislim, teh odprtih metov, zgrešenih odprtih metov in polagan, je bolj kot ne samo zavest. Fantje so v dobri kondiciji, trenirajo dobro, ampak nerazumljivo slab šut, zopet že na drugi tekmi zapored. Jaz mislim in upam, da je ta tekma mogoče nekaj naredila tudi na njihovi psihi in samozavesti. No, brez Luke, brez Rojca, brez Freliha, kaj ne rečem, če se sem dotaknem konca tekme, zgubil debljeno tekmo, 5 sekund do konca oziroma 10 sekund do konca po nepotrebnem zgubil žogo in dovolil domačinom, da po nekako sumljivo do svojih prostih metih izenačijo in zmagajo podaljšku. Sicer pa odločilo je 20 izgubljenih žog, lahko rečem, da brez potrebe, nekaj nerezonskih šutov in skok, ki so ga domačini prepričljivo dobili v drugem polčasu. Hvala lepa.